No, pa začnimo. Tudi v našem svetu smo se nasmejali do solza. Tako da lepa srčna zahvala naši mili in svetniški Aidi Praner za tako prijetne besede. Hkrati pa lepa srčna zahvala tudi vsem vam, ki ste se odzvali, in lep, topel, srčen dan vsem tistim, ki še prehajajo, in tistim, kateri ste že v različnih sferah, prostorih, dimenzijah, širinah, vladarskih postavitvah in mnogi, katerim nekako težko opevam ali podajam svojo čast, svojo besedo, svojo misel, ker je tako zelo velika in mogočna postavitev, na katero se bomo danes tudi podajali. Fantastična tematika, ki je meni še posebej nekako ljuba in mila, in da sem danes izbran prav za vas, Jahvet Jahvorjunski Visočanski, je zame še posebna čast. Življenje, tako lepo in tako mogočno, hkrati tako popolno in tako trpko, ima vse preobleke v eni celovitosti. Mnogokrat na dan, čez življenje, čez popotovanje, čez veličino, v kateremu ste, smo in še bodo, se mnogokrat povprašamo, čemu? Kako je mogoče, da smo, kjer smo? Kako je mogoče, da ste, kjer ste? In vedno znova enako vprašanje daje enak odgovor. Zavedanje. Zavedanje je veličina, v kateri popotovanje poteka skozi premikanje in gibanje življenja in prepletanja. Dokler je energija v gibanju, je možno nekako prepletanje, preobražanje in spreminjanje. Kako velika je ta čast, da človek življenje ima. Kako mogočna je ta čast, ko je Bog vstal in obstal. V nekem trenutku je mogočno dejal: vsem dajem to, kar sem. Kreativnost, kreacijo, veličino, v kateri sem. Pred vsemi vami stojim in pred vsemi vami bedim. Tako je nekoč nekdaj dejal, ko je prvega svetega in svetlega popotnika od sebe med nas ali k vam tudi podal. Življenje na zemlji je tako zelo kratkotrajno, kratka popotnica, bi dejali, a največja mogočna preobleka, v kateri mnogi ne zdržijo in popustijo. Vendar, morda boste od današnjega dne dalje častili življenje, častili vse, kar ste, kar bodete preoblikovali in za sebe, za druge, za marsikaterega popotnika kaj podali. Ob prvemu tresenju in trepetu, ob prvi bolečini prvega udara je nastala bolečina strahu. Strah je tisto nekaj, kar je nekoč bilo. In strah je samo posledica nekega dejanja. In ko nastopi strah, naj vam bo to prvi signal, da ste v zapisu, ki se nadgrajuje. Če ne bi bilo strahu, vas ne bi ničesar spomnilo ali opomnilo, da bodite budni, da bodite prisotni, da bodite v življenju tukaj in sedaj. Energija je tok misli, je tok zavedanja,
je tok kreativnosti. In zaradi tega je potem posledica. Zaradi posledice je pač tudi strah. Vse, kar ustvarja misel, je vedno bolečina, vsaj posledica. Vedno in povsod. Zakaj vam tako opevam? Zato, ker ustvarjate zavestno, plansko in razumsko. To pomeni, da postajate vedno znova tisti, ki vodite igro svojega življenja ali popotovanja. Kako je mogoče, da je misel tako rušilna, ko pa je misel lahko tudi blagodejna? Morda se motim, vendar se ne. Ko je misel blagodejna, posameznik prišepne sam sebi: to moram narediti za dobro vsega. To moram storiti za dobro moškega. To moram postoriti za dobro starševskega odnosa ali prijateljskega odnosa ali zato, ker se pričakuje. In vedno znova je misel nekaj, kar je za drugega. In tudi, če je za drugega in pozabite na sebe, se spotaknete ob kreativnost, ko pomislite, morda pa je nekaj za mene in imam pravico vzeti in je čas, da vzamem in je čas, da podam k sebi in k svojemu srcu. Zopet misel povzroči bolečino nekomu ali nečemu. Torej, misel je beseda, je dejanje, je kreativnost, je stanje nečesa zavestnega in tako se ustvarja zapis nečesa, kar je potrebno peljati, izpeljati, izravnati, zbalansirati in preoblikovati v točko harmonije in višjega stanja. Ko beseda ne bi bila tako gorka ali mila. Kako je mogoče, da je beseda tako trpka, tako služna in poslužna? Kako je mogoče, da je beseda, skozi katero lahko prišepnem: ljubim te, ali ljubim te, ali ljubim te, ali pa saj razumeš, ljubim te, nehaj. Kdaj postane živa? Ko ustavimo čustveno stanje. Naprimer, draga Lanjuša, ljubim te. To je šepet telesa, to je šepet dejanja, to je šepet srca. Stanje zavedanja, ko srce odda impuls, ko srce požene besedo, da postane živa, da postane močna, da postane stojna, da postane to, kar ste, pride do najlepšega poka in preobrazbe in življenje postane radost, sreča, ljubezen, čarobnost. In vsi zapisi, ki se ustvarjajo skozi dejanje čustev, tistega srčnega naboja, tako visoko vibrirajo, da že ob času zaljubljenosti lebdite nad tlemi. Imate občutek metuljčkastega telesa, imate občutek, da drsite nad zemeljskimi tlemi in da ste tam nekje, kjer morda telo ne more ali ne zna. Stanje čustvenega naboja je tisto nekaj, kar življenju daje čarobnost, kar življenju daje popolnost, kar življenju daje moč, vero in zaupanje. Skozi to se kreirajo najlepša dejanja,
In prav ta energija k sebi v večnosti priteguje enako za enakim. Tako kot spodaj, tako tudi zgoraj. In tako bi se lahko malce pošalil, ali pa tudi ne. Nebesa pripeljal do vas, do sebe, do vsakogar. Torej bitja svetlobe, najvišje časti se spuščajo v najnižjo nižino in vodijo tisto nekaj, kar je najbolj čarobno, najbolj popolno. Vse do tedaj, dokler vlada ljubezen, vlada ta popolnost, vlada ta čarobnost. A kaj gorkega si človek zmore narediti, da pozabi na srce, da pozabi na čustva, da pozabi na sebe in se podredi. Le davnina je tista, ki je najbolj kriva, ki je najbolj gnila, ki je najbolj bridka, ki je tisto nekaj, kar prhni. Beseda gnila je na mestu, verjemite. Tako kot prah, pepel in vse, kar zapustite, razpada, gnije in prhni. Se gor kot truplo v prst spusti. To je tisto, kar shranjuje težino ali stanje nesrčnosti, nemilosti, ne Božje ljubezni, ampak tisto, kar se odlušči od svetlobe, so dejanja, ki jih telo skozi življenje postori. Tako na zemlji nastaja energija, ki navidezno ne vibrira, ampak po svojemu stanju vibrira tam, dokoder seže njen najbolj čisti svetli glas. Ljubezen pa odide in se premakne višje, v višja stanja višjih zavesti. Dolgo teka mi je neki deklič dejal: nikoli ne želim biti del vas, ker ste prosojni, ker ste nični, ker ste popolni, takšni kot ste. Pa sem se nekoč namuznil, se uvil okoli nje in je zašepetal: zakaj tako misliš, ljubi deklič? Z vsem razigranim smehom, kar ga je premogla, in igrivostjo mi je pogostila nazaj. Dejala je: kako naj objamem ljubezen, kako naj stisnem ljubezen, kako naj si jo na prse podam. Ko pa te ne vidim, ko pa te slišim, ko pa te čutim, ko pa si to, kar si. Premajhna sem, da bi se k vam podala, premogočen si, da bi te k sebi podala. Vendar, to je stanje najvišje ravni, do katere seže vsak posameznik. To ni stanje bogov, to je stanje popolne ljubezni in predanosti, ki vas pelje domov. Ko ste v življenju, v trenutkih, postavljeni v globoko bridko stanje, ko ste tako zelo čisti, predani in povezovalni, da imate občutek tiste globoke hvaležnosti. Ste na najnižji točki te ljubezni, od koder prehajamo prav tisti, katerim vi pravite
svetli, ljubeči, čarobni in popolni. In prav vsi tisti, ki smo, kar smo, prehajamo skozi te plasti, ko množica duš, duhov odhaja v zemeljski razkroj. Mnogo je v telesu takšnih in drugačnih, težkih in milih. Zakaj milih? Ker se usmilijo tistih, ki niso mili. Vendar prav tisti se mnogokrat več ne vrnejo domov, ker padejo pod bolečino, pod težo razkroja in ostanejo med njimi, ujeti, žalostni in obuboženi. Njihova milina, toplina, srčnost in predanost brez omejenega časa pa so tisti, ki preprosto trpijo in oddajajo v najnižjih točkah stanje ljubezni, da se vsi tisti, ki so telesno stanje, zmorejo ozavestiti, kaj pomeni biti ljubezen. Tako v življenje prehajajo tisti, ki naenkrat v popotovanju zemeljskega časa zmorejo skozi življenje, košček za koščkom, spreminjati v globini vse in vsakogar, da zmorejo prehajati v življenje in skozi novi vdah postane telo lahko tako zelo milo, tako zelo toplo, tako zelo srčno, da se vam stoži vedno znova, ko vidite kaj tako milega. Lepota telesa vedno znova zasije in vedno znova v vdahu prihaja nad vas. Zato najmlajši sijajo, zato najmlajši lesketajo in dišijo. Dišijo po svežini, po toplini, po mehkobi, po tistem božanskem, ki iz staršev, ki iz popotnikov, ki iz tistih, ki se še ne vračajo domov, ker so še živi in gibljivi, zmorejo iz njih privabiti na površje najlepše od najlepšega. Zato so vam otroci podani. Zato so vam otroci lahko luč od luči. Zato so vam otroci lahko ljubezen, katera je brezmejna, katera je božanska in popolna že iz večnosti. Vse do točke, dokler tega požrtvovalnega bitja v njemu več ni. Ko to bitje svetlobe pride v točko, da ga več ne slišijo v času življenja, da ga več ne začutijo v času fizičnega življenja, da ga prevzgajajo, da ga utelešajo v utesnjenosti, da ga postavljajo v nek režim, ki ni več mil, se to bitje v nekemu trenutku iz otroka izpusti. Navidezno zaspi, ampak to je vidno vsem ljudem, vsem tistim, ki so njemu najbližji. Otrok preneha sijati,
preniha radost na njemu žgati. Mnogi se sprašujejo, čemu, zakaj? Kaj to je ta svet, kateremu sem ga podal? In točno ta režim, ki je zlagan, ki ni zvedav, uničuje duha za duha, dušo za dušo, svetlobo za svetlobo, da se iztelesi in odide drugam. Zato vi skozi odraščanje in zorenje izgubljate potrpežljivost, mehkobo ali sijaj. Zaradi režima, ki ste si ga ustvarili, zaradi temperamenta ljudstva, ki ste ga podpirali, zaradi spečega stanja, v kateremu se vedno znova nahajate. Speče stanje ni to, da bi spali, kot tisti brezbrižni medvedki, ko gredo na zimsko spanje. To je stanje vegetacije, to je stanje otopelosti, to je stanje, v kateremu vi prehajate v točko, v kateri pridete v žalost, obup in tesnobo, za katero nastopi kaj pa drugega kot strah. Strah je le posledica nekaterih dejanj. A vse, kar imate tukaj v tem življenju, ni nič drugega kot nadaljevanje nečesa starega, tistega lahko zgodovinskega, prastarega, tisočletja ali milijonska leta nazaj, ali vam milijonska nična štetja, števila, ki jim morda vi pravite ali pri nas opevamo kot nešteta vaša leta. Že v osnovi je vaš čas zlagan. Zato, ker je seciran, ker je koščkan, ker na fizični zemlji je samo tisto, kar je najslabše od najslabšega. In samo to je potrebno preobleči, prestrukturirati, kot opevate pri vas in nikoli pri nas. Preobraziti, spraviti v stanje ljubečnosti in se zmorete spojiti z tistim, kar imate lepega in dokončno zapustiti svoj ujeti in vmesni dom, zemljo. Življenje na zemlji je trpka igra, ker skozi to trpko igro preobračate spomine. A le zakaj spomine? Ker vas vlečejo k tlom, ker vas vlečejo v tisto stanje bolečine in vas delajo gorke. In zato na vsakih nekaj let prehajate tudi po astrologiji v različna masovna obdobja, kjer se planeti nad planeti polagajo, povezujejo, prepletajo in prinašajo njihov spomin ali vaš predhodni spomin, ki vam dajo še večjo spremembo, a hkrati utesnjenost, ki pelje v preoblačenje ali preobleko. Življenje je lahko tako zelo lepo in tako zelo popolno, če se le zmorete zbuditi in se vrniti v točko stanja, kjer ste se porodili kot svetloba in ne tema. Nihče kot otrok se nikoli in nikdar ni porodil kot tema, ampak kot svetloba,
Zato je vsako dete, ki je prijokalo med vas, namesto da bi se prismejalo med vas, prišlo v točko, kjer je sijalo. Ne glede na to, kaj je bilo spodaj utelešeno. To so ta žrtvovanja svetlobnih bitij, ki se vedno znova podajajo in žrtvujejo. Kam prehajajo ta bitja? Zakaj se ne vračajo domov? Zakaj se ne vrnejo k nam domov? Zakaj ne morejo sebe pretočiti in sebe preprosto prevzgojiti? Zato, ker so milostni, zato, ker so srčni, zato, ker vas ne morejo zapustiti in pustiti v bolečini. Zaradi vseh vas ali zaradi vseh tistih, ki ne zmorejo doumeti, kaj so čustva in zakaj so čustva, oni vztrajajo in postajajo vaši najbližji, najmogočnejši in najbolj popolni, ki noč in dan bedijo nad vami, ob vas in jim pravite instinkt. To bitje je bitje najvišje predanosti, ki v sebe in za sebe skozi vaše življenje shranjuje vse, kar je pobegnilo od vas, svetlobnega, čistega in neomadeževanega. In mnogokrat vas spomnimo in opomnimo. Bodite pozorni. Vedno znova poslušajte svoj instinkt. Le zakaj? Le čemu? Ko pa bi moral instinkt biti le to, kar v prvobitu je bil podan. Podan je bil k vam samo zato, da bi pazil na vas. Hkrati pa je tisti, ki srka v sebe točno tiste deleže svetlobe in sijaja, ki so vam pobegnili ali so vas zapustili. Življenje. Zakaj je tako boleče? Zakaj je tako gorko? Zato, ker ste si skozi življenja priborili misli. Skozi misli ste prehajali v postavitev čarobnosti, v kakršni ste. Zakaj vas vedno znova nekaj žene? Žene k svetlobi, žene k upanju, žene k zaupanju. Zato, ker se vsi, ki ste v življenju, želite vrniti domov. Vendar prehajate v obdobje vnovične preobrazbe, svetovne preobrazbe, v kateri bi bilo lahko drugače, kot pa je. Življenje vam prinaša vedno bolečino, zato ker je to spomin, ki ste si ga ustvarili, ker niste hoteli, ker niste želeli, morda niste zmogli, morda ste se le tako odločali, morda ste se odmikali, morda ste se poskrivali, morda ste naredili tisto nekaj ali nič, da se niste postavili in onemogočili davnini, da bi nastal gorki zapis. V času vladavine najbolj strupenega znamenja v zodiaku, kot ga imate, vam da vedeti, da prehajate v obdobje, v kateri se ne boste zmogli,
kar tako nekako postaviti sami proti sebi, ampak se boste morali združevati, se boste morali približati tistemu, kar je čistega, kar je prvobitnega, da boste zmogli življenje dobiti k sebi v svoje dlani. Življenje je samo nadaljevanje tistega, kjer ste nekoč nekdaj popustili. Zapomnite si to. Zato pojdite po spominu nazaj, globoko nazaj, da se spomnite, česa vas je bilo najbolj strah. Uničevanja. Uničevanja skozi zemeljsko zgodovino je bilo vedno nasilje in vedno odvzem življenja. Skozi zgodovino nazaj, daleč nazaj na druge planete, pa je bil čas, ko je sodobna tehnologija tedanjega stanja nadvladala življenje in prevladala in ugonobila vsa živa bitja večnega popotovanja. In točno to je stanje popravnega izpita, v kateremu se že nahajate, dragi moji. In to je moč življenja, to je moč trpljenja, to je moč preobražanja, to je moč zavedanja, to je moč ozaveščanja, v katerem sledite svojemu srcu, ne svojim mislim, svojemu srcu. In delajte točno tisto, kar čutite, da je prav. Ne kar razmišljate, ampak kar čutite. Če je čutenje v stanju ljubezni, bodite v ljubezni. Če je stanje v čutenju trpljenja, bodite v trpljenju. Če je stanje v poziciji čustvenega stanja, bojevanja, varovanja, postavite se in se oglasite, izrazite se. Samo v skupnem glasu je moč. Namreč v 3-letno obdobje, v katerega vstopate v obdobje zodiaka najbolj težkega in strupenega. Tistega rušilnega, ki se pokriva z zodiakom davnine, zadnjega planeta, na katerem ste živeli in ste bili ugonobljeni. Zato, ker vas je sodobna tehnologija, po kateri ste hlastali, ne bom dejal vsi, ampak samo posamezniki, ki so pripeljali tedanje svet v rušenje, ste v karmičnem pokrivanju. Zakaj potrebujete toliko sodobnega znanja? Zakaj potrebujete toliko sodobnega stanja, ko pa se niste porodili z njim? Zakaj hlastate po sodobni tehnologiji, da boste postali še bolj leni, še bolj obuboženi, še bolj trpinčeni? Sodobnost vam daje samo še točko večjega trpljenja, še večjega zasužnjevanja, še večje bolečine, ampak v nekem momentu se bo največja točka bolečine ustavila na neki najnižji vibraciji in tako boste na zemlji in v življenju dosegli dno. Dragi Slovenčki, življenje je čarovnija, če jo tako ustvarjate. Življenje je lahko bolečina, če jo ustvarjate. To veste, tega se zavedate in to je nekaj, skozi kar potujete. Ampak videti morate, ko se človek najglobje ustavi na neki skupinski karmi ali točki, se zgodi najnižja točka in se odpre najvišja točka.
takrat stanje svetlobe, ki se je nabrala iz vas v instinktu, se pravi, se spusti višje, v takšno višino, kot ste vi v nižini. Zato se tedaj bodo dogajali tudi največji čudeži. Zato, ker vam bodo bitja svetlobe vedno znova stala ob vas. Življenje je moč sprenevedanja. Življenje je moč preobražanja. Življenje je najmočnejša energija obstoja, a hkrati najbolj rušilna in preoblikovalna. Kako je mogoče, da ste na zemlji tako ujeti? Kako je mogoče, da ne dojamete na zemlji, da ste na napačni poti? Kako je mogoče, da ljudje takšni zrelosti, kot ste v sodobnosti, dopušča zasužnjevanje samega sebe, trpljenje samemu sebi, žalost samemu sebi? Kje je vaša radost? Kje je vaša sreča? Kje je vaša ljubezen? Kje je vaša toplina? Kje je vaša milina? Kje ste? Kam plujete? Dragi človek, zbujaj v sebi čim več ljubezni. Zbujaj v sebi čim več svetlih bitij. In sledi sam sebi, ne družbi, sam sebi. Ko se človek v življenju spravi k sebi, prične čutiti sam sebe, boste začutili svoje bitje srca. Ne od sevanja, ne od žarčenja, ne od tega, kar vam sodobna tehnologija poda, ko vam nori srce, ko vam se utrip srca pospeši na večkratni preobrat, da boste prišli v iztrošenost, da boste prišli v porabljeno energijo življenja in odšli iz življenja. Ampak to je tisto, ko začutite mir, ko v sebi začutite spokojnost, ko v sebi začutite globočino, ko v sebi začutite tisto popolnost in stabilnost. In to prinaša radost, to prinaša zavedanje, to prinaša vedenje. To je najmočnejša moč, ki jo imate v sebi, ko se povežete z lastnim srcem. Srce je osnova gibanja energije, kjer se zasnovna energija in srčna energija stapljata v celovitost, v popolnost, v božanskost, v tisto nekaj, kjer se akumulira toliko časa vaša energija, v tej močni, eksplozivni, nabojni fazi, da pride do poka in do odpiranja sveta skoraj. Naj se zgodi to skozi vašo ljubezen. Naj se zgodi skozi vašo milino. Kajti življenje vam je dalo možnost in priložnost, da spoznate sami sebe, ne družbe. Ne hlastajte po napredku. Napredek vam daje epruvete, v katerih bodo vzgajali vaše otroke, ki nikoli več ne bodo bili vaši otroci, ampak iz vas nabrani deleži, ki bodo bili vzgojeni v epruveti, ob kateri boste rasli, se čudili in raziskovali plod, kako raste. Ampak kaj pa vaš čud? Kaj vse to prinaša? Ali je res to tisto nekaj, kar je pristnega, kar je prvobitnega?
Ali ste se vi porodili v epruveti, ali ste se porodili skozi mater? Vaša sodobnost vam bo odvzela plodnost. Vaša tehnologija vam bo ugasnila možnost za vzgojo. Vaša tehnologija bo ugasnila vaša vedenja. Vaša sodobnost vas bo ugonobila. Zato, ker ste daleč od svojega srca. Zato, ker ste daleč od ljubezni. Od tistega, kar ste, dragi moji. Ali ne začutite, kdo smo, kaj smo, zakaj smo? Ali ne začutite, kaj vam prinašamo? Ali ne začutite, kje je vaša pot? Vaša sodobnost, vaše tehnologije, 5 giga je le košček tistega stanja, kjer boste z vibracijo uničili dih z življenja matere zemlje. Zavladali boste nad njo in ugonobili njo. Ko ugonobite njo, ugonobijo tudi vas, dragi moji. Zakaj potrebujete toliko uničevanja? Zakaj ne dopuščate materi naravi, da diha z vami? Zakaj ne dopuščate, da bi bili srečni? Zakaj norite v času, ki je vedno krajši, da vam ne dopušča niti toliko več časa, da se ustavite in pogledate, da se igrajo z vami? Da se planet Zemlja vrtinči in giba drugače, v različnih vibracijah in časih. Dragi moji, življenje je igra besed, ki postanejo žive in mile, ko dodaste čustva, ko dodate ljubezen, ko dodate milino in svojo plitvino. Kaj ne bi bili radi srečni? Ali res mislite, da ste tukaj zato, da ste žrtvovani? Ali res mislite, da morate biti trpinčeni? In dragi moj Slovenček, ne človek, ampak Slovenček. Slovenčki ste bili prvobitni in avtohtoni na zemlji. Se spomnite, kako velika je bila vaša domovina? Kako velik svet ste pokrivali skozi življenje? Pa ste ga izgubili. Danes ste prišli v življenju v Slovenijo. Prečudovita je. Tako lepe dežele, kot jo imate vi, jo ni nikjer. Zapomnite si. Ampak imate deželo, ampak kaj pa ljudje? Kaj je z vami? Kje ste se izgubili? Kje ste zgrešili? Zakaj ne omogočate vašim otrokom več časa? Zakaj ne omogočate ljubezen takšnim milim in nežnim? Zakaj ne dopuščate, da bi se v naravi igrali in skupaj peli in plesali? Zakaj ne dopuščate sami sebi, da bi se od srca nasmejali? Zato, ker ste dopustili že skozi zgodovino, da drugi manevrirajo vas, da drugi razmišljajo namesto vas, da drugi povedo, kaj bo z vami. Dragi Slovenčki, krasno podlago imate, krasna narodnost ste. Nekdo, s katerim sodelujem, je preponosen, da je Slovenček. Ko je Lenuška prvič prišla med nas,
je dejala, jaz sem Slovenka in ostala bom Slovenka. Z globoko hvaležnostjo in pripadnostjo, da je Slovenka, nas je očarala. In nič nisem dejal. Poklonil sem se in poljubil tla pod njenimi nogami in častil Slovenijo kot naš dom. Ne pričakujem tega od vas za nas, nikakor ne. Pričakujem, da se boste spomnili svoje prvobitnosti. Dajte poskušajte življenje ustaviti. Ustavite se, dragi moji. In prenehajte razmišljati o kreditih. Prenehajte razmišljati o položnicah. Prenehajte razmišljati o tem, kako bo. Si predstavljate, da se vsi na planetu Zemlja ali vsi v Sloveniji ustavite. Ustavite in rečete, dovolj je bilo. Danes in ta trenutek rabim svoj čas. In prenehate delati. In se vsi v Sloveniji odmaknite od svojega dela in greste domov. Si predstavljate, da se vsi v Sloveniji zedinite in rečete, ob 12. grem jaz domov. In vsi ostanete in greste domov. Kdo vam kaj zmore narediti? Si predstavljate, le skupni morate boditi. Skupni, celoviti. To je vaša moč, združenost. Bodite en dih, bodite ena energija. Si predstavljate, da ste ob enih že doma. Si predstavljate, da ob enih kosite za svojimi dragimi. Si predstavljate, da ob 1 uri in nič minut so vaši otroci doma, so vaši partnerji doma, so vaši starši z vami, vaši stari starši, vaši prijatelji, tisti, za katere nimate časa. In ste do 2 ure skupaj. No, najprej bi se teden dni grdo gledali. Potem bi se teden dni sovražili. Potem bi se teden dni mirili. Potem bi se pa vzljubili. In to bi pripeljalo v ponovno zaljubljenost. To bi vas pripeljalo v ponovno čutenje drug z drugim. To bi vas pripeljalo v točko lastnega hrepenenja, lastnega življenja. In ob 4. uri bi se vsi že smejali. Čas bi nadvladali, čas bi ustavili in nihče vam nič ne bi zmogel narediti, ker bi sodelovali tudi vojaki, ker bi sodelovali v enakem procesu tudi policisti, tudi politiki, ki gredo radi domov. Si predstavljate? V lastnih rokah imate življenje, a v lastnih rokah imate tudi trpljenje. Le zedinjenost, en glas, ena misel, eno dejanje, ena čustva je tisto, kar spremeni svet. Slovenčki, dajte, ustavite se, zaprite svoj delovni čas. Niti v banki vas ne bodo stisnili, ker nikogar ne bo, ki bo delal v banki. Niti na vaši davčni upravi, ker bodo doma, ker bodo ob enih obedovali za svojimi dragimi. V našem času je točno to. Dopoldan se dela morda 2 urici
a ne za sistem, ampak zato, da doprinašamo drug drugemu občutek pripadnosti. V popoldanskem času pa se družimo s komerkoli nam srce poželi. In zakaj tega ne bi imeli tudi vi? Skozi to vi ustavite čas, skozi to vi peljete Slovenijo v preobleko miru in harmonije. Si predstavljate, da vsi tisti, ki so bili izgnani od svojih domov, kot tisti, katerih se vsi izogibajo in iščejo svoj dom v času Evrope, da se ustavijo, da se umirijo in da sprejmejo, kar je. In počasi na svetu zavlada ljubezen. Točno to. Ljubezen je osnova za vse. In zbudila se bo mati narava nazaj. Niti tisti ne bodo vozili, ki bi vas radi škropili. Niti tisti se ne bodo vozili, ki se vozijo in zastrupljajo nebo. Ampak saj veste, vse so samo zarote, samo iluzija, dokler v težini bolezni ne padate drug pod težo drugega. Ali res rabite to? Ali ste se s tem porodili in niste doumeli? Ali je res to vaš zapis, ki ga morate znova ponoviti in nadgraditi? Dajte no, zbudite se. Ker samo pri vas je možnost sprememb, ker ste živi. Vse ostalo je energija izživela in se giba v spominu. In ko dušo prenesemo nekam, jo utelesimo v umetno telo, potuje samo v popravnemu izpitu ali v čemerkoli pač je sestavljena. Ali je res to vse, kar pričakujete od svojega življenja, kar imate sedaj? Ko pa je nad vami mir in harmonija. Že vmesni svetovi, časi in prostori, ki se nizajo visoko, visoko nad vami, v zemeljski plasti vlada že mir, vlada že veliko ljubezni. Ko pa posežete izven zemeljskega objetostnega toka, pa vam srce in duša obstoji, ker je ta mir. Mir. Kdaj ste v sebi čutili mir? Kdaj ste v sebi čutili popolnost? Kdaj v toku dneva, bom dejal, čutite umirjenost? Zelo redko kdaj in zelo malo kdaj. A res to rabite? Ali res niste sposobni zaupati sebi? Samo misli so tiste, ki vam povzročajo nemir. Moram narediti to in to. Moram postoriti to in to. Moram. In tako si skrajšujete čas popotovanja, ker ugonabljate sami sebe in črpate življenjsko energijo. Ali je res morate? Ali vam je kdo kdajkoli dejal, moraš se poroditi? Nikoli in nikdar. Vedno so vam dejali, čas je, da se soočiš sam s seboj. Pripravljen si. Ko boš začutil, se odloči. Tako je v teh višjih zemeljskih svetovih. Ampak saj veste, nižje kot greste,
težje vam je. Bolj, ko ste v simbiozi sami s seboj, bolj ste povezani z višino, bolj čutite mir in stabilnost. Mir. Kaj je mir? Da so otroci tiho? Da so pesi tiho? Da so mačke tiho? Da so sosedje tiho? Da so morda traktorji tiho? Avtomobili tiho? Kaj je mir? Mir je povezano znotraj sebe, kjer je dih duha povezan z zasnovnikom, z zadnje živečim, ki je povezan z ljubeznijo in povezan z umom in razumom, da postajata enostno ene celote, kjer nihče ne razmišlja, ampak je samo stanje zavedanja in obstojanja. In ko samo ste v tej veličini, ko samo dihate v tej popolnosti, prehajate v točko, kjer začutite varnost, kjer začutite spokojnost, ker čutite, da ste srečni in ne nesrečni. In vsi mislite, da tega niste zmožni na zemlji, pa ste. Mi verujemo v vas, mi vemo, da ste vi to zmožni. Mi vemo, da ste vi zmožni biti v zdravih odnosih. Mi vemo, da ste vi zmožni biti srečni. Mi vemo, da ste vi zmožni biti ljubezen. Mi verujemo, vemo in se zavedamo, da ste znotraj to, kar ste iz izvora, ker ste iz vira, ker ste ljubezen. Dajte, uzakonite čas, da greste ob 12 domov. Uzakonite, da popoldan nihče več ne hodi nikamor. Uzakonite, da vsi tisti, ki so brez službe, gredo za vas po nakupih in vam v dopoldanskem času prenesejo, kar rabite. Uzakonite, da tisti, ki so prosti, ki ne vedo, kaj bi sami s seboj, da vam vrtnarijo. Uzakonite, da v času dopoldanskega časa naredite, kar naredite, potem pa se družite vsak za svojimi. Uzakonite to. Ali je res to tako težko? Samo misli je potrebno spremeniti. Sami ste pripeljali do točke, da ste, kjer ste. Sami ste se zakreditirali, sami ste pripeljali do zadolževanja, sami ste nasedli na limnice, da morate, da hočete, da želite, da rabite. Sami ste pripeljali do točke, da ste se odmikali drug od drugega. Sedaj še sami popravite. Dajte popoldanski čas v življenju namenite drug za drugega. Zakaj potrebujete odprte trgovine v popoldanskem času? Zakaj potrebujete polniti vaše vozilo v popoldanskem ali večernem času? Zakaj vse to potrebujete? Zakaj potrebujete denar v takšni meri, da se kopate in počutite varno, ko pa vam ga bodo zdaj ugasnili in vas žejne preko vodovja peljali? Ali res to rabite? Ali se zavedate, kam vas pelje ta sodobnost? Odvzeli vam bodo denar, vam dali umetno valuto, ker gre vse v tem času naprej. Zakaj? Zato, da boste imeli na kartice številke in ne boste vedeli, kdaj jih več ni.
ker sistem ne bo delal, ker banka ne bo delala, ker naenkrat bodo se banke zaprle. Vi pa z bančno kartico, ki ne boste vedeli kaj. Še stara bo postala in vam bodo čip prenesli v roko. In dejali boste, ne rabite več menjavati kartice, ne rabite več ničesar, ampak čip vam prinaša prednost v vašemu nadzoru. Sploh ne veste, kam plujete. Nikoli več ne boste srečni, ampak boste nesrečni. Nikoli več ne boste čutili, kajti vsi tisti, ki imajo čip, so samo program, v kateremu kažejo, da se radostijo in praznujejo, ko se čipirajo. Se vam zdi to normalno? Da naredite kot slavje za rojstni dan, ko se čipirate? Se vam zdi to normalno, da več tisoč ljudi dela enako stanje? Vam ni to nekaj nenavadnega, nekaj nevsakdanjega, da postajate robot, ker oni z tem čipom ponesejo od vas vsa čustva, vso energijo, vso vibracijo. Spali boste, kolikor vam bodo dali. Jedli boste, kolikor vam bodo dali. Na samemu začetku vam bodo pričarali, da je vse popolno, da je vse najboljše, da je vse tisto, kar rabite. Da brez tega ni najboljšega od najboljšega. Ne rabite več niti ključev do avtomobila, ne rabite niti ključev za odpiranje kakršnihkoli vrat, ne rabite ničesar. Ampak tudi oni ne rabijo vas, ko vas bodo ugasnili. Kako boste svojemu otroku prenesli vrednost nečesa, ko pa boste lahko v končni opciji kupovali na čip le toliko, kot boste imeli sami? Vprašam vas, dragi Slovenčki, ko pride čas spomina, boste šli po spominu samo v nadaljevanju, kar ste že imeli. Kupite lahko hrano za sebe, ne za kogarkoliko, toliko, kot boste porabili, ker bodo proizvodnje se ugasnile in boste šli sproti kupovati ali se nahraniti le toliko, kot bo vaš želodček smel se nahraniti. Kako boste nahranili svojega otroka, ker vaš otrok ne dela? Kako mu boste dali številke? Se sploh vprašate, se sploh zavedate, kam vas pelje to življenje? Se sploh zavedate, da vsi tisti, ki se posmehujejo, ki se norčujejo, jim ne morete zameriti, ker ne vedo, ker niso budni, ker niso na točki, kjer ste vi čisto sami. Življenje je pot igre, dejanj, ki so že bili, ki so bila že vsa ustvarjena, ki vam prinašajo, kar vam prinašajo. Vendar v življenju se lahko znova uskladite, če se umirite, če se ustavite. Dajte, zahtevajte, dajte en glas, da ste ob 12 v zaključni fazi vašega dela. Tudi, če pričnete delati od 8 do 12, verjemite, boste tako zelo produktivni, da vam na misel ne bo padlo, da bi hoteli iti v nakupovalne središča, da se boste sprehajali, ker nimate kje kaj ali kam podati svoje otroke, ker se boste nekaj mesecev lovili, ampak hitro se boste navadili, kaj je pravzaprav življenje. Saj se niste porodili z nakupovalnimi centri, saj se niste porodili s čipi, saj se niste porodili z avtomobili, porodili ste se z nogami,
Pričnite uporabljati noge, pričnite se sprehajati, pričnite se pogovarjati, pričnite si gledati drug drugemu v oči. Pričnite čutiti drug drugega, dragi moji. To je življenje. Hodite, se pogovarjajte. Morda na začetku se ne boste imeli kaj pogovarjati, ker boste dejali, joj, ta je še tako trd, joj, ta je še tako nor, joj, ta je preveč glasen, ta se ne zna smejati, on ne zna nekaj, on je preneumen, on je prepameten, eden bo takšen in drugačen. Ampak saj veste, prav to potrebujete, da boste začutili pestrost vaše populacije, da se boste nasmehnili, da boste dejali, to je življenje, to je ljubezen in počasi boste drug drugega spametovali. Tudi če imate na eni strani v življenju zelo inteligentne ljudi, rabijo humor. In ko se pričnete medsebojno družiti, boste drug od drugega pridobili, vzgojili, se zbudili in na koncu bo nastala ena skupna populacija. Skupna radost, da. To je tisto nekaj, kar vi rabite. Če pa ne rabite nobene družbe, pa pojdite pod drevo in čutite drevo. Obrnite se v nebo in glejte dih življenja. Glejte popotnike. Občudujte svet okoli sebe. To je moč, ki jo imate v sebi. In ko ste to, kar ste, ko se boste ustavili, boste kaj kmalu zaznali bitje svetlobe, ki je nad vami, ki je tisti nabiralec tistega najlepšega, najbolj popolnega, najbolj čarobnega. In prav to vi rabite, dragi moji. V času, ko se povezujete sami s seboj, boste začutili, kje se vam nahaja to svetlobno bitje, ki je v času otroškega obdobja počasi po deležih kot energija vas zapustila. Pomislite, kje je instinkt. Z mislimi misel umirite tako, da začutite, kje diagonalno, desno, rahlo zgoraj sedi, stoji, lebdi, a nikoli ne spi vaš instinkt. Pomislite na to njegovo postavo in začutili boste vez energije kot nit, ki je vpeta na vas. In prav skozi to nit ali cev se je v njega nabrala energija svetlobnega bitja. Začutite te kose vaše najbolj čiste energije iz tega življenja, ki je bila kot popotnica od vas. Začutite, ali je v njemu ta energija, ali je ob njemu malce višje nasproti vas. Poskušajte zaznati, ali je desno pred vami rahlo zgoraj, kot v nasprotnem svetoku samega instinkta. Prosojno je, milo je, svetlo je, popolno je, božansko je. In opazite sami sebe. In od tam opazite
svetlobno energetsko vez na vas kot na zasnovnika. Vez, ki je desno spredaj, malo diagonalno vezana in vpeta na vas, na zasnovnika. Opazite, kako se energija lahko kot diha malce nižje do popka ali vse v maternico ali kam drugam. Zavisi, kje je zasnovnik sam. Opazite, da je potrebno zasnovnika postaviti v pleksnusni položaj, v prvotni del njega samega. Postavite ga. Obrnite ga tako, da bo gledal rahlo diagonalno, kot desno navzven in se z ročicami dotakne kože. Morda, kot bi se hotel dotakniti od notranjosti stene kože navzven. V trenutku se aktivira njegova čakra. In iz leve dlani se iz zasnovnika zliva energija van, iz desne strani se po cevi zliva energija zopet v bitje svetlobe vaše popolnosti. Začutite energijo središča znotraj bitja samega, kot bi svetlo bitje imelo znotraj še eno malo bitje, ki je večje od vas samih. Opazite to in točno to malo bitje znotraj kot njegov zasnovnik se dotakne vaših polženjenih cevi tja in tam se jih oprime. In v trenutku se poveže energija nazaj. In tako njegovo središče prične sodelovati z vašim središčem. Začutili boste toploto, milino, toplino. In ta energija se bo vedno bolj približevala vam. Prav začutili boste, kot bi vas to veliko sijoče in toplo bitje objelo in vas stisnilo v svoj objem. Vaše je. To ste bili vi v začetni fazi, dokler vas sistem ni popolnoma ugonobil. V nekem trenutku dopustite, da se bitje zopet odmakne in vrne nazaj v svojo pozicijo. Zasnovnika premaknite nazaj v pleksusni položaj, v svoje središče, v svoj prostor, tam, kjer mora biti. Tudi če se skrije kje nazaj, nič hudega, bo zopet prišel nazaj v mesto, kjer je njegov dom, tega življenja in tega popotovanja. Vdahnite tako globoko skozi nos, da začutite energijo budnosti v glavi in jo razlijte počasi, počasi skozi telo, tako kot bi dih hoteli razliti skozi glavo, skozi trup, skozi levo roko, skozi desno roko in skozi obe nogi. Razlivajte počasi vse v središče podplata, naprej čisto do vaših prstkov, do prstnih konic, kjer se zlijete in vakuumirate nazaj. Stanje lahkotnosti, novega vdiha in budnosti vas pripelje nazaj, tukaj,
v sledenje nadaljne tematike. Kadarkoli boste potrebovali svojo energijo, se na takšen način povežite z njo, da svojega zasnovnika premaknete, da se dotakne, kot bi se spredaj v desni strani dotaknil stene kože in vez se bo energetsko povezala. In prav to bitje in zasnovnik se združujeta in prelivata, vedno tedaj, kadar se zasnovnik premakne v diagonalni položaj. Zato vedno bolj intenzivno lahko zaznavate mir. In prav skozi to, ali ta dva bitja ali enostno bitje, ni pomembno. Saj veste, energija je zato, da se prepleta, da se združuje. Saj v združeni energiji je najčistejša moč, največja moč, najbolj čarobna moč, najbolj popolna moč. Zato bi vam dejal, čutite življenje in dihajte življenjem. Postavite in uskladite si mejo. Uzakonite svoje življenje in boste videli, da na zemlji zavlada mir in harmonija za vekomaj. Jaz pa bi vam predlagal, da si vsi skupaj vzamemo malce premora, malce oddiha in se potem dotaknemo vaših radovednih vprašanj.